Drugo vprašanje. Stara sem 35 let in imam revmatoidni artritis. Po začetnem zagonu pred 5 leti nisem imela večjih težav, občasno vnetje kakšnega sklepa. V zadnjem letu opažam, da so telesne bolečine začele vplivati na hobije, ki jih imam rada. Rada kvačkam, ampak me pogosto ustavi zatečeno zapestje, prsti. Rada hodim v hribe, ampak so mi jeseni začela škripati kolena. Čutim bolečino ob hoji v hrib. Poslabšal se mi je hallux valgus še na drugi nogi, se pravi, da ga imate že na eni, zdaj da ga imate pa še na drugi, oziroma ga imate na obeh. Težko se sprijaznim s fizično omejitvijo pri dejavnostih, ki jih rada počnem. Jasno mi je, da mi telo nekaj sporoča, ne znam ga še slišati, morda lahko podate kakšno razlago. Osnovna stvar, ki je tukaj razlog za takšne težave, se pravi, telesne bolečine so začele vplivati na hobije, ki jih imate radi, je, da taka reakcija, se pravi, da imate nekaj radi, v tem primeru hobije, kot so kvačkanje, hoja v hribe in podobno, da to zlorabljate. Se pravi, če nekaj zlorabljamo, vedno to povzroči neželen rezultat, se pravi, da se nekaj pokvari, da se nekaj polomi, da nekaj izboli, da se nekaj poškoduje, da nekaj boli. Kar pomeni, da te hobiji, ki jih imate radi, so v bistvu način, kako sami sebi omogočate, da ne vidite, čutite, spoznate in razumete dejanskih problemov, zaradi katerih imate tudi revmatoidni artritis. Revmatoidni artritis je pa vedno do zdaj še bil in mislim, da tudi vedno bo šel naprej, posledica tega, da ima oseba v obeh rokah, v obeh dlaneh, v obeh ali prstih, običajno v obeh, dostikrat je pa lahko tudi samo ena roka, ne dostikrat, pogosto je lahko tudi samo ena roka, običajno desna, izjemno veliko potencialno energijo, s katero bi morala nekaj narediti, nekaj konkretnega narediti, se pravi, jo spremeniti v gibanje, v kinetično energijo. Običajno, ali pa v 90% primerov, s katerimi sem delal v dosedanji praksi, se je na koncu oziroma skozi proces učenja in povečevanja razumevanja razlogov za takšno stanje, ki ga ima oseba, pokazalo, da ima v sebi močen gnev, močen prezir, močen gnus, močno željo ali potrebo po maščevanju, pogosto tudi celo bi lahko določili kot morilski bes. In ta energija, ki jo v bistvu njeno telo, osebe, ki ima revmatoidni artritis, pošilja proti rokam z namenom, da se bori in uniči, pogosto zaduši ali zadavi tisto, kar jo spravlja kronično v nemoč, je pri taki osebi izjemno močna, hkrati pa ima taka oseba tudi izjemno močno blokado, da to potencialno energijo, ki jo ima v roki ali rokah s točno določenim namenom, ne uporabi za ta namen, se pravi, ne uporabi za to, da uredi stvari, da uporabi entropična agresivna čustva druge stopnje, zato da dokončno razreši, pusti za sabo, uniči, gre stran od tistega, kar jo moti, ovira, ogroža ali omejuje, ampak v bistvu z zakrčenimi mišicami in zategnjeno fascijo blokira spontano in avtentično čustveno reakcijo, s katero bi odpravila ali poskušala vse odpraviti tisto, kar je spravilo v nemoč, in to energijo potem zadrži v svoji roki, kar pa povzroča močno spremembo občutkov v roki in seveda dlje časa, ko to traja, bolj to pa vpliva tudi na samo strukturo roke, kjer pride do vedno močnejše zakrčenosti prstov, vedno manjšo mobilnost, se pravi, v bistvu desna ali pa leva roka se začne vesti nasprotno od spontanega
vedenja ali pa od spontane funkcije, ki bi jo morala oseba v tej roki imeti. Kar pomeni, da če ste že pri 30-ih začeli dobivati revmatoidni artritis, pomeni, da je v vas že takrat bila dlje časa trajajoča močna nemoč, močno sovraštvo in močen bes, ki ga pa očitno, glede na to, če nadaljujete vprašanje, poskušate urejevati s tem, da imate različne hobije, s katerimi v bistvu porabljate in preusmerjate energijo, ki jo imate očitno več kot dovolj, zato ker bi vam telo rado omogočilo, da ukrepate in naredite tisto, kar je potrebno, da se stvari uredijo in da so v redu. Jo spreminjate v hojo v hribe, kar je v bistvu slovenska specialnost, to pa recimo kolesarstvo in deloma tudi tek so 3 stvari, s katerimi v bistvu Slovenci kot narod najraje vlagamo svoj čas, svojo energijo, da dejansko bežimo pred kroničnimi problemi, pred stvarmi iz preteklosti, pred lažmi, neresnicami, ki smo jih priča ali pa smo jih sami v bistvu naredili, in s tem v bistvu energijo, ki bi jo morali vlagati v to, da bi urejevali tisto, kar kronično ni v redu, kronično uporabljamo za recimo hojo v hribe, kar pa seveda za sabo potegne dejstvo, da hojo v hribe ali pa kvačkanje v tem primeru zlorabljate in zaradi te zlorabe vas bolijo določeni deli telesa in za to bolečino lahko okrivite ali pa določite, da je razlog kvačkanje ali pa hoja v hribe, dejansko je pa ta bolečina, ki jo čutite, da vas boli krivica, da vas boli zanikanje, manipulacija, razočaranje, dvoličnost in podobna čustva, ki pa jih seveda ne smete ali pa ne morete, ne znate točno določiti, ker če bi jih točno določili, kaj vas v resnici boli, bi potem za sabo to potegnili, da bi morali tudi ukrepati in narediti določena dejanja, kar bi pa za sabo potegnili močno reakcijo okolice, na katero pa niste pripravljeni. In glede na to, da vas telo fizično omejuje pri dejavnosti, ki jih radi počnete, to pomeni, da v bistvu te dejavnosti za vas niso dobre, ker če bi bile dobre, vas telo pri tem ne bi omejevalo. Kar ne pomeni, da ni dobro, da hodimo v hribe ali pa kvačkamo, problem pa je, zakaj gremo gor in od česa bežimo ali pa katere probleme ne urejujemo zaradi takih stvari, ker takrat se zgodi bolečina v telesu, ko nekaj zlorabimo za druge namene. Tako da razlaga je vedno, ker take stvari, kot vi sprašujete, so zelo pogoste pri strankah, s katerimi delam ali pa udeleženci na programih, ki jih vodim, in je v bistvu odgovor zelo podoben. Skozi izvajanje vaj in razmišljanje o drugačnem modelu razmišljanja, ki ga AIQ nudi tistim, ki ga pač sprejmejo in ga uporabijo, da lahko s kombiniranjem enega zmanjševanjem senzorne amnezije ali pa odtujenosti in širjenjem obzorja, pogleda in povezav, kaj vse lahko povzroči kronične težave v telesu, vidijo, opazijo in dojamejo določene stvari, ki so bile prej v podzavesti ali prikrite še bolj globoko v srednjih možganih, in potem dojamejo, da lahko z drugačnim izražanjem in z drugačno uporabo kinetične energije svojo potencialno energijo spremenijo v kinetično energijo na drugačen način, ki jih opolnomoči in jih v bistvu spravi ven iz kronične nemoči, kar pa seveda zmanjša kronično pretiravanje v produkciji potencialne energije, ki jo potem moramo z zlorabo hobijev, recimo v tem primeru,
spreminjati v kinetično energijo na način, da to ne izzove reakcije okolice skozi naš vpliv na njih, ki bi bila močnejša od naše čustvene zrelosti in naše sposobnosti urejevanja čustev. In zato je recimo pristop, kako odpraviti revmatoidni artritis ali pa ga umiliti, preko AIQ pristopa vedno povezan s tem, da se zmanjšuje senzorno-motorna amnezija in odtujenost, ter povečuje sposobnost razumevanja, kaj vse smo dobili v zibko od svojih staršev, neurejene stvari, nezmožnost reakcij, neprimerna čustvena zrelost, s katerimi nočemo ali ne moremo videti določenih odnosov, ki so slabi ali pa imajo zelo slab potencial, ampak še kar pač rinemo naprej in živimo na zavestno, lahko sicer drugačen način, na podzavestni ravni, pa vse isto, kot je bilo, in dokler je vse isto, kot je bilo, se pravi, da ne more biti drugačne rešitve. In bolj ko to vidimo in bolj ko lahko to pol skozi dvig čustvene zrelosti spreminjamo in izboljšujemo, manj nam telo sporoča, da nekaj ni v redu, ker ga skozi učenje AIQ pristopa vedno bolj slišimo dejansko, kaj nam govori, in bolj ko ga razumemo, bolj lahko tudi dobimo moč in motiv, da ukrepamo ter spremenimo tisto, kar ni v redu, in seveda potem nas neha opozarjati in tudi se kronična težava zmanjša ali pa celo odpravi.